Binkošti so zame čas oziroma trenutek, ko se spominjamo, ko je Gospod navdal Svetim Duhom, napolnil Svetim Duhom apostole. Ampak tudi današnji dan binkošti imamo lahko vsak dan, čisto vsak dan. Čisto vsak dan te lahko Gospod navda znova in znova s pogumom, z besedo, z modrostjo, z močjo Svetega Duha, da greš in pričuješ za Gospoda, da greš in pričuješ, da je On tisti edini odrešenik sveta, katerega je Bog poslal na svet. Uživajte v binkoštih vsak dan, sledite Gospodu, njegovemu duhu in Gospod bo deloval z močjo skozi vas. Binkoštni praznik, ki se mu v grščini pravi Pentekoste, kar pomeni 50. dan po veliki noči, je nekako razdeljen na dva dela, na dve vsebini. Prvi del je pravzaprav povezan s knjigo, ki je zelo časovno oddaljena, kjer je govor o babilonskem stolpu in o izgubi jezikovne edinosti sveta. To poglavje se začne s trditvijo ali ugotovitvijo, da je ves svet imel en sam jezik in sam govor. Binkošti so čudežen poseg v tem smislu, da je Bog vsej za nekaj časa, za kratek čas, znova ustvaril jezikovno edinost sveta. Ne kot nekaj stalnega, ampak kot model, ki je postal naša norma in ki tudi za kristjane pomeni, kako naj se komunikacijsko vedemo. Drugi del te čudovite zgodbe je Petrova pridiga, ki je neke vrste povzetek celotnega Svetega pisma, ki je prikaz celotne problematike cerkve, kaj cerkev je, namreč Kristusova cerkev, da to ni stavba, da to ni inštitucija, da to ni muzej čudovitih umetnosti in tako naprej, da to ni slava tega sveta, da to ni blišč tega sveta, ne njegovo zlato, ne njegovo srebro, ampak da je to sklic tistih, ki hodijo za Sinom, za Jezusom Kristusom. In Peter konča s preprostim, prav nič teološkim odgovorom na vprašanje iz ljudstva, ja, kaj pa naj zdaj naredimo? In pravi, spreobrnite se. To je klic, ki ga poznamo že iz Evangelijev. Spreobrnite se in dajte se krstiti v odpuščanje grehov v ime Jezusa Kristusa. In to je vsa cerkev, to je vsa resnica tudi binkoštnega praznika. Kdo je Sveti Duh? Na to vprašanje nam odgovori že Peter v apostolskih delih 5. Verjetno poznate zgodbo o Ananiji in Safiri, ko Peter vpraša Ananijo, zakaj si se zlagal Svetemu Duhu? In kasneje reče, Bogu si se zlagal. Torej Peter nam jasno pove, da je Sveti Duh Bog. In ker je Bog, je potem vse prisoten, je večen, je vsemogočen, je svet in je oseba v Božjem trojstvu. Jezus je rekel, ko jaz grem, vam pošljem duha tolažnika in ta beseda tolažnik pomeni tudi prijatelj, spodbujevalec, zagovornik, pomočnik in to je lahko samo oseba, konkretna oseba. Zato Sveti Duh ni neka energija, kakor nekateri zmotno mislijo, ni nekaj, kar nam povzroča dobre občutke ali pa kurjo polt, ampak je konkretna oseba, ki nas uči. Jezus je rekel, da je On ta, ki nas bo uvajal v vso resnico in ker je Bog, je On ta, ki nam naroča, kaj naj mi delamo in ne obratno. In je ta, kateremu mi z veseljem imamo privilegij, da služimo njemu in Božjim namenom in ne obratno. On ni naš služabnik in naš strežnik, temveč smo mi poklicani, da mu služimo in da mu prisluhnemo, kar je Bog. In v pregovorih piše, da je prijatelj, ki je bolj vdan kakor brat. In to je zagotovo Sveti Duh. Predstavljajte si, da kjerkoli ste ali kamorkoli greste, je z vami Jezus. To bi bilo seveda nekaj čudovitega, nekaj posebnega. Vsak od nas si želi, da bi Jezus resnično hodil in bil fizično z nami. Namreč, kakšne čudovite posledice bi to imelo? Če bi zboleli, Jezus bi nas ozdravil. Če bi nam zmanjkalo hrane, Jezus bi takoj ustvaril več hrane. Če bi nam manjkal denar, Jezus bi takoj od nekod
potegnil tisti denar, ki ga mi potrebujemo. Še davke bi nam porihtal, da bi plačal za nas. Jezus je delal čudovite stvari za tiste, s katerimi je skupaj bival. In tudi za nas želi to delati. Ampak svojim učencem je na zadnji večer svojega življenja, preden je bil križan, rekel naslednje. Rekel je, za vas je bolje, da jaz odidem, da bo potem Oče poslal drugega tolažnika namesto mene, pravi Jezus. Janez 16. poglavje govori o tem. In kaj Jezus pravi? Pravi, da je on v bistvu ta prvi tolažnik, ta voditelj, ta zagovornik, ampak sedaj prihaja drugi, ki bo njega nadomestil. Ta drugi je iz istega izvora, iste moči, iste zmožnosti, iste kreativnosti, iste sposobnosti. Vse to dela, kar je delal Jezus. In kasneje razlaga Jezus in pravi, to je Sveti Duh. On želi priti v naše življenja in pravzaprav opravljati to delo, ki ga je Jezus začel v življenjih ljudi. Sveti Duh prihaja kot tretja božanska oseba v naše življenja, da opravlja delo, ki ga želi Oče narediti v naših življenjih. Dajmo Svetemu Duhu prostor. On dela čudovite stvari. Če želiš živeti uspešno krščansko življenje, to definitivno ne moreš narediti v svoji moči. Nujno rabiš Svetega Duha, zato je pomemben Sveti Duh, da ti da moč v vsakodnevnem življenju, v tvoji hoji z Bogom. Sveti Duh je tako, kot da bi imel servovolan, oziroma če nimaš servovolana, vidiš, kako je težko obračati levo in desno avto, v tem primeru tvoje življenje. Ali pa drugi primer je tako, kot da bi veslal barko svojega življenja in z vsem naporom komaj nekam prišel. Dejansko pa je Sveti Duh tako, kot da bi imel veter v jadrih. Ne? Samo gre in gre točno tam, kamor te Bog želi pripeljati. Janez Krstnik je Jezusa opisal samo z eno besedo. Jezus je tisti, ki krščuje v Svetem Duhu. Se pravi, celota Jezusovega delovanja, vsega njegovega učenja in potem predvsem trpljenja, smrti in vstajenja je povzeta tako. Sad tega je to, da zdaj ljudje lahko prejmejo Svetega Duha, vsi ljudje. Se pravi, da je ta starodavna obljuba, ki so jo napovedovali Mojzes in proroke, da se zdaj uresniči in da lahko ljudje, navadni, umrljivi ljudje lahko prejmemo Božjega Duha. S Svetim Duhom je Jezus, potem ko je bil poveličan, zdaj napolnil vse, ki ga poslušajo, ki mu verujejo, ki so se odvrnili od greha, in na ta način je Jezus že začel vladati v tem svetu. Sveti Duh je kot predplačilo, kot ara, prvih 10% Božjega kraljestva tukaj v tem svetu. Vemo, da dopolnitev pride takrat, ko bo Jezus prišel z močjo, ampak ta Sveti Duh, ki je med nami zdaj, je pa že dejansko prvi začetek, prvi val Božjega kraljestva in uresničenega, ki se uresničuje tukaj sredi naše zgodovine, take, kot je z vsemi pomanjkljivosti, s trpljenjem, s težavami, tudi smrtjo. Sveti Duh je že prvi sad, prvi val Božje vladavine tukaj v tem svetu. Besede, s katerimi Sveto pismo govori o Svetem Duhu, so izlitje, so prekipevanje, iz vas bodo tekle reke žive vode. Tukaj je študentski preobilen, kjer ni samo dovolj, ampak kjer je več kot dovolj. Živimo v svetu, kjer je vedno premalo, ampak v Božjem kraljestvu je pa vedno dovolj in preveč. Prav Sveto pismo, da Bog ne daje duha na mero. Se pravi, v Svetem Duhu je to preobilje polnega pravega življenja. Bogu povej, da ti je žal za tvoje grehe in da bi rad preživel v večnosti. Povej mu, da bi rad, da je on Gospod tvojega življenja. Tako si odrešen. Potem pa prosi nebeškega Očeta za Svetega Duha. In on ti ga bo dal, to pravi Jezus v Luka 11. To je tako zelo preprosto. In seveda ne pozabi se mu zahvaliti. In Sveti Duh bo v tvojem srcu začel klicati Aba, Oče. Pričevati bo začel, da si Božji otrok, da nisi več sirota, da imaš Očeta v nebesah, kar te ljubi.
Sveti Duh te bo napolnjeval z močjo, z radostjo, z Božjo ljubeznijo, kazal ti bo pot resnice, varoval bo tvoje srce pred lažmi. Kako čudovitega Boga imamo. Ne samo, da je umrl za naše grehe, ampak nam je poslal pomočnika Svetega Duha, ki nas zdaj vodi v življenju, vodi v Božji besed, vodi v resnici. Kakega čudovitega Boga imamo. In to je to. Aleluja, Gospod je dober. Kakšno je življenje po Svetemu Duhu? Božja beseda pravi, da je Božja ljubezen izlita v naša srca po Svetemu Duhu, ki nam je bil dan. Seveda človeku, osebi, ki je sprejela Gospoda Jezusa za odrešenika in je sprejela dar Svetega Duha. Božja beseda pravi, da je to duh Božje goreče ljubezni, ker ljubi, zato ker je ljubezen. To je ljubezen, ki se je ne da zaslužiti in je brezmejna, edina netrgovska ljubezen, kaj obstaja, in edina ljubezen, ki ima moč potešiti hrepenenje, lakoto in žejo človekovega srca, edina, ki ima moč človekovo srce resnično pozdraviti. Rak rana današnjega časa je to, da človek premišljuje misli skrbi in strahu. Kako se lahko tega reši, če ne drugače, samo ko po Svetem Duhu, ki oživlja Kristusove misli, Kristusov da ne mislimo po tem, kar je spodaj, kajti to je smrt, ampak to, kar je zgoraj. In Božje misli so misli modrosti, življenja. On nam odkriva resnico na vseh poteh našega življenja. Zato sem tako navdušena, kako je Božji duh praktičen duh, kako on osvetli za svojo lučjo vse poti in vse misli našega življenja, kajti človek je to, kar premišljuje. In ko pride Božja resnica z Božjo lučjo in močjo in življenjem in ljubeznijo v naše srce, v naše misli, potem ozdravi nas same, naše odnose in odpira neskončne možnosti polnega življenja. Zato Gospod Jezus pravi, kdor je žejen takšnega polnega življenja, naj pride k meni. In kdor verjame, kakor pravi pismo, iz njegovega osrčja bodo tekle reke žive vode. Kakšna obljuba, kakšno življenje. Za mene je Duh Sveti ful pomemben, zato ker ti daje v življenju balans, zato ker ti pokaže, kdaj se moraš ustaviti in kdaj iti naprej. To je isto, kakor na križišču, ko imaš semafor. Rumena ti reče, dej pejdi malo bolj počasi. Zelena ti reče, pejdi, a rdeča, ustavi se. To je isto kot v prometu. Mi brez Duha Svetega smo nevarni za promet. Nevarni smo za ljudi okrog nas. Nevarni smo posledično tudi za samega sebe. Duh Sveti je v tvojem življenju ful pomemben, zato da ti naredi nek balans, da ti pokaže, kako se moraš obnašati v življenju. In s tem ti pokaže eno globino odnosa v Gospodu, kateri ti pokaže, kam moraš iti v življenju. Jezus je opravil svoje poslanstvo na zemlji. Učencem pa dal zapoved, naj oznanjujejo evangelij, veselo novico, da je Jezus na križu umrl za vsakega človeka, da vsak, kdor veruje vanj, ima večno življenje. Toda, preden bodo to storili in da obljubo, naj čakajo na moč Svetega Duha. Moč Svetega Duha se je izpolnila na Binkošti. Prvi učenci so bili izpolnjeni, da so v vsej radosti in moči oznanjali evangelij. Mnogi so bili dotaknjeni od Svetega Duha, odprli svoja srca, zverovali v Jezusa in doživeli zveličanje, odrešitev, mir v svojem življenju. Tako da lahko rečemo, da se je Cerkev v 1. stoletju razširila od Jeruzalema do Rima. Kaj pa danes? Ali tudi danes Cerkev potrebuje moč Svetega Duha? Seveda, še vedno živimo v času delovanja Svetega Duha, dokler Jezus ne pride
po svojo cerkev. Mi potrebujemo moč in delovanje Svetega Duha, da lahko oznanjamo to veselo novico in da še mnogi lahko doživijo odpuščanje grehov, mir, radost, večno življenje.